spoštovani Rogros, drugič zapored ste oddali peticijo poslanci na, za minimalno plačo oziroma na minimalno plačo. Sem se prav izrazil? Tako je. Ja. Povejte svojo izjavo o tem oddaji. Poslanci še zmeraj ignorirajo našo peticijo, ignorirajo 26.788 podpisov, tako da je čas, da jih še enkrat opomenimo, da so tukaj za ljudstvo, da niso sami sebi namen, da smo mi njihovi delodajalci in da naj delajo svoje delo. Ja, skratka, kako je to možno pridobiti kar 27 tisoč podpisov? Čem je recept za to? Mislim, da tukaj ni kakšnega posebnega recepta, je samo stvar, ki ljudi zelo interesira in da so ljudje se res poglobili v to, kaj bi s tem pridobili in kaj ne. In zdaj tukaj ni samo na to, da grejo poslanci na minimalce, ampak je tudi možnost nagrad. Naj, če delajo dobro, naj dobijo dobro plačo, ampak trenutno delajo tako, da po mojem mnenju se niti minimalce ne zaslužijo. Ampak se držimo zakona, tako da če v zakonu piše, da je minimalna plača najmanjša, ne imajo minimalce. Odlično. Skratka, tukaj je v zadju neko nezaupanje. Kaj pa, kako pa nezaupanje. Ja? Tukaj pač je v zadju čist normalna, bom rekel, človeška pamet, bom rekel. Ljudje so pač domeli, da nekaj treba spremeniti in to je eden od načinov. To se reče plačilo po učinku. Tako. Kako pa komentirate to, da je država odobrila posojilo IMF-u za 980 milijonov evrov, s tem, da si sama sposoja trikrat višji obrestni meri, prav tako kredite po svetu? To je stvar, ki je možna samo verjetno samo v naši državi, tam kjer druge. Kaj pa IMF? Se vam zdi, da so tudi tam imajo gladko pamet? Jaz ne morem soditi pamet drugih, ampak lejte, to, kar delajo, je z načrtom, kar delajo. Ampak to je povezan načrt? Povezan načrt, seveda. S kom? Lejte, to, kar se dogaja, je del načrta, da se pač po domače povedan ljudem vzame denar. Najlažje ga vzameš tako, da jih prisiliš v to, da kreditirajo drugega, na kar, da se sposodijo ta isti denar, ki je njihov, podraži v obrestni meri. Da pa se to zavaruje, moraš svojo vodo, svojo infrastrukturo, svoja semena, svoja podjetja, pristati, da boš delal za manj kot minimalca. V končni fazi je zdaj, bom rekel, načrt, da se vzamejo tudi nepremičnine. In s najnovejšim nepremičninskim davkom ni nič drugega kot to, da se razvesti ljudi njihovih lastnih nepremičnin. Obenem bi vas opozoril še na to, da je država Slovenija večkrat zapored dala v sklad za stabilnost evra. Najprej je bil to začasni sklad in je tam malce okrog 4 milijarde evrov in več bilo dano. Potem je bilo odpisano Grčiji, Portugalski, Cipru in še nekaterim državam. Grčiji dvakrat zapored. Skratka, ali imamo mi te podatke? Se vam zdi, da je treba dobiti bolj pregledne, natančne podatke od poslancev? Boste potem dvignili to minimalno plačo, mislim, če se te podatke dobijo? Mislim, da to ni tisti najhujši problem naše države. Najhujši problem je 53 milijard, ki je v tujini v davčnih oazah. To je 2,5-kratnik našega državnega proračuna. Pa kar pomeni, da lahko mi vsi gremo 2,5 leta na dopust, delamo nič, ker tok denarja je pokradeno, po domače povedano. Ja. In to se točno ve, kje je ta denar, kam je šel, kako je šel. 53 milijard ne spraviš v tri šleparja in odpeleš čez mejo. To gre prek Banke Slovenije. In ta denar je točno zabeležen, kje je. Nima pa trenutno noben interesa, da bi ta denar nazaj pobral, ker tem ljudem, ki imajo tih 53 milijard našega denarja, ni prav noben interes, da bi to nazaj prinesel. Aha. In jih moramo prisiliti na to. Prisilimo jih pa lahko samo in izključno tako, da poslance prisilimo, da so zainteresirani, da ta denar dobijo nazaj. Aha, to se reče, bi poslanci morali mi tudi pritisniti tudi na guvernerje. Ne, poslanci imajo vso možnost, vse pravne vzvode, da to naredijo. Ni noben problem ni spremeniti zakona, če se želi, da se ta denar nazaj dobi. Noben problem. 1, 2, 3 se ve, kje je ta denar, kdo ga ima in kako so prišli do njega. Banka Slovenije ima podatke o tem. Ampak trenutno ni nobenega interesa, da se to zgodi. Pa je te podatke dala črno na belem tudi ven? Razen, slišali smo pred leti, je gospod Janša to dobil na mizo.
poročilo nekega Markota, nekega Kranca, ampak to poročilo je bilo zaprošeno še v državnem svetu, ampak oni ga niso več dobili. Jaz ne morem o drugih govoriti, kaj so dobili in kako, to se kako reče, meni niso poznali. Tukaj je izziv. Ali menite, da bodo poslanci delali bolje, če bodo tudi dali transparentne osnovne podatke ljudem? Osnovni podatki morajo biti dostopni vsem ljudem. To ne glede na to, kdo je poslanec. Pa so je, že dostopni? Menite, da so dostopni? Nekateri podatki so, nekateri niso. Zelo veliko se je naredil s supervizorjem, z ostalimi zadevami. Na finančnem področju to se ni pa naredilo nič. Oziroma te podatki, ki so finančni, se zelo skrbno skrivati. Kako pa komentirate današnjo udeležbo medijev ob tem dogodku 27 tisoč oddanih podpisal peticije? Jaz medije popolnoma razumem. Oni so pod strašanskim pritiskom politike, so po svojih najboljših močeh to pokrival, bom rekel. V prejšnjih predaji podpisov je bil prisoten tudi RTV, za kar sem jim hvaležen, da so to pač širši javnosti predstavili. Razumem pa, da so pod zelo, zelo hudim pritiskom in jim ne štejem to nič pod slabega, ampak v bistvu jim štejem kot del upora. In oni so del upora in morajo biti del upora. Če pa jih bomo sedaj, imeli kot del problema, mislim, da se ne bo nič premaknili. Kaj pa oboje? Kaj ti tudi RTV Slovenija je razdvojen. Saj veste, da se pričkajo med sabo in se vam ne zdi, da je kljub vsemu nekako to informacija javnega značaja, ki bi morala biti dostopna, in bomo zaprosili RTV Slovenija, tudi mi ostali, da omogoči razpravo z vami in tistimi, ki stojite za to peticijo in ste jo tudi podpisovali. Skratka, to je naša minimalna zahteva, da naredijo razpravo o tem. Kaj menite? Lepo bi bilo, če bi imeli razpravo o tem, lepo bi bilo, če bi se usedli vsi skupaj. Zaenkrat poslanci bežijo pred razpravo. Ja? Tudi danes je sprejel peticijo Vratar. Ampak to je zopet proti osnovi zakona v upravnem postopku, ko mora uradna oseba, ki je zaposlena v vložišču, sprejeti pismo, skratka, oziroma vlogo občana ali kogarkoli drugega. Vite, tukaj je pa ena stvar, ki je ponovno nasprotju z našo ustavo. Naši poslanci so si drznali v poslovnik državnega zbora dati člen, ki je v nasprotju z ustavo. Poslovnik mora biti usklajen z uredbami, uredbe morajo biti usklajene z zakoni, zakoni morajo biti usklajeni z ustavo. Pri nas so si drzne, da so poslovnik državnega zbora dan nad ustavo. In to mislim, da je možno. Sej tudi referendum so iz ustave izključili, puste, formalno, na protiustavni način. Skratka, oni zelo radi delajo neustavno. Ne, lejte, tukaj moramo ločiti. V ustavi je točno določen, da ima vsak pravico do peticije. Vsak ima pravico, da vloži peticijo v državni zbor oziroma kamarkoli želi. In to peticija se mu ne sme omejevati z ničemer. A menite, da je referendum še uresničljiv ob vseh restrikcijah? Če dovolite, sem to bom do konca razložil, ker je zelo pomembna zadeva. Pardon. Peticijo ne sme se omejevati z ničemer. In zdaj oni, ne samo, da so niso zakonom omejili peticijo, ki je tako protiustavno, oni so se drznali z pravilnikom državnega zbora to omejiti. In zdaj, jaz sem prišel danes čisto po vseh pravilih in zadnjič noter v državni zbor. Povabili so nas, imajo dneve odprtih vrat, kar pomeni, da jaz imam pravico, da grem noter. Po ustavi imam pravico, da to peticijo vložim. Oni se sklicujejo na poslovnik državnega zbora in mi omejujejo, da ustavno moja pravica. In kaj je problem? In zakonsko. In kot občan imaš pravico do vložišča, priti do vložišča. Pa veste, kje je vložišče tukaj? Lejte, jaz sem bil pred 14, oziroma pardon, pred 3 tedni dobrimi, sem bil tukaj prvič v življenju motoru. Državnem zboru, tako da... Vam jaz povem, tukaj greste naravnost, desno, in je v pritličju levo vložišče. Jaz sem tam že bil, parkrat. Me niso spustili. Razumem. Za 26 tisoč podpisov, ne? Menega, ki sem se malce sprehajal, pa ja. V redu, kakšno je vaše sporočilo? Skratka, zdaj se obeta ulica. Obetajo se resnični, težki problemi in nemiri, ki so po moje nepotrebni. Kaj predlagate? Lejte, ne vem, kaj se obeta, jaz nisem jasnoviden. Se vidite, da nimamo nobene druge možnosti. Vem, kaj bom jaz naredil oziroma kaj bojo naše skupine naredile. Zdaj le trenutno bomo pozvali, oziroma najprej bomo naredili zakon,
se pravi o poslanski plači, se pravi, da v zakonu bo točno to pisal, kar piše v peticiji. Pozvali bomo podpisnika te peticije, se pravi gospoda Kotičnika, ki je poslanec v državnem zboru, da stoji za svojim podpisom, ker nekaj je, veste, beseda politika, to pač vsi vejo, da se pač reče ali pa ne, nekaj drugega je pa podpis politika. In če je podpisal zadevo, potem pričakujem, da bo stal za svojim podpisom in da bo to stvar še enkrat podpisal. Ukoliko ne bo pristal na to, da podpiše ta predlog zakona, bomo šli v zbiranje podpisov. A ja, mislim, da tukaj ni noben problem za 5000 podpisov. Kaj pa državni svet, se boste tudi na njih obrnili, kaj ti tudi oni lahko vlagajo zakone? Tudi je varianta, samo se bojim, da tudi oni nimajo pač čisto nobenega interesa, da se to zgodi. Zato, ker je pač tudi oni so šli zdajle trenutno v času največje krize, so se za 500 evrov povišali dohodke, tako da mislim, da nimajo interesa, da bi to karkoli naredili. Vi ste po izobrazbi? Jaz sem diplomiran vrstoslovec. Hvala vam za vse vaše prizadevno delo in predstavite se še z imenom. Jaz sem Rok Gros. In tudi prvi podpisnik te peticije, ki se imenuje? Peticija za znižanje plač poslancev na minimalno plačo. Najlepša hvala.